Ej, Klara, daj mi podaj žogo, pa pojva na en basket, ena na ena, je prav? Mal imam poln želodec. Greva raj pozneje. Oziroma, kaj pa, če greva dan sam na klopco? Pojva na klopco. Očitno je, da še nisva povsem zapustili dvorišč pred bloki, enega od prizorišč iz zadnjega podcasta, kjer smo se z arhitektom Milošem Kostcem pogovarjali tudi o soseskah in ustvarjanju skupnega prostora. In na nek način se nam bo zdaj v tem širnem, brezmejnem prostoru svobode, kakršnega smo doživljali kot otroci, pridružil strašno hud igralec, pevec in avtor besedil Benjamin Krnetič. In zaradi slednjega nama je v veliko veselje, da gostiva Benjamina, saj tudi po njegovi zaslugi podcast Strašno hudi dobiva strašno hudo novo preobleko. Dobiva novo glasbeno rdečo nit, ki nas bo vodila v tem podcastu in v številnih naslednjih. Ustvaril pa jo je z eno od zasedb, katerih član je Smrt boga in otrok, ki se ji bomo posvetili predvsem v drugi polovici. Zdaj pa? Zdaj pa skočimo 10 let nazaj, ker je Benjamina pač težko izbrisati spomina kot mladega, talentiranega košarkarja iz Fužin, Marka Đorđića, glavnega lika romana Čefurji raus, v katerega se je naselil, koga je igral v filmu z istim naslovom. A veš, nekako je tako, kakor se zaveš, da je že 10 let od mature, naprimer, ali pa, a veš, take stvari, ne. Je pa tudi tako, da me zelo pogosto ljudje ustavljajo na ulici, pač, ne. Jaz ti iz Ljubljane? No. Znači Janez. Janez, ja. Dobro, nije to ništa strašno. Ta film je ogromno veliko, ko bi rekel, ko se reče, rerunov. Se pravi, velikrat se je na novo predvajal, predvsem po televiziji, ne? In velikrat se še predvaja. In točno, ponavadi točno vem, da se je predvajal, ker v nekem kondenziranem času ful ljudi začne do mene pristopati. Aha, Marko. In to se ponavadi zgodi tako enkrat na let, dvakrat na let, ne. Meje med Markom in Benjaminom so se mestoma tako zlile, da včasih enega ni bilo možno odcufati od drugega. Mislim, jaz sem že takrat k Marku zelo tako pristopil iz neke intimne sfere, v katero mi ni bilo težko vstopati. No. Zelo blizu mi je bilo to vse, se sem oblikoval to na nek način, ki ni čisto, ko bi rekel. Mislim, je meni lasten, ampak nisva zdaj midva identična oseba, čeprav se mogoče na momente celo meni zazdi, kao da lahko sva. Takrat se mu je ljubo spomniti prav posebne močne vezi. Več se spomnim Mustafa Nadareviča, ne. Z njim je ta ena scena v filmu, ko Marko pač se pelje v visoko. In je pač, spomnim se zaradi njega, ne, niti je toliko zaradi same prizora ali pa filma, no. Ampak zanimivo je bilo, mislim zanimivo. Moja babi in njegova žena Slavica sta umrli tako v roku parih dni narazen. Mi smo pa ta prizor snemali tako, ne zdaj točno časovno, ampak na primer od 3 do 5 dni po tem, ne. In se mi zdi, da se obada bila v neki taki čudni notranji atmosferi, nekega prebolevanja ali preživljanja tega. In potem smo snemali ta prizor. In potem se spomnim, da ko sem enkrat kasneje tisto poletje v stari Ljubljani bil pri eni kolegici v neki trgovini, kaj je delala v tej trgovini. In smo se nekaj hecali in sem se jaz ful na glas smejil. In je Mustafa Nadarvič stopil in je bil tako, ko se meni tako sladko smije. In me je prepoznal do zuni in so se pač tudi takrat, večkrat so se pol, tudi mislim večkrat, sva se srečala in se pogovarjala in on je to v enem zelo lepo spominu. No. Tako da naprimer njega se veliko spomnim. Medtem pa je Marko dejansko živel naprej. In to tako, da Benjamin sploh ni vedel za to. Meni osebno se zdi, da ko je Goran napisal drugi roman, ker ko smo mi snemali, Goran skozi bil tako, skozi sem otežil, aha, bo dvojka, ne. To je tak film, da mora biti dvojka. In bi on skozi tako, ne, ni šanse, kao, križil se je, ni šanse. In potem ravno med korono, ko smo mi figo delali, je mene Goran presenetil in mi je poslal ne rokopis, ampak še neko nepopolno meditirano verzijo drugega romana, Đorđić se vrača, ne. In je mene odpihnil, pač, ker sem bil tako Goran kva,
ti si dejansko to naredil, napisal si dvojko in sem se prvo za glavo prijel, ker sem mislil tako fuck, ne, klono je potem pritiskom publisherjev, pa ne vem, zahtev založbe, ne vem česa pač. In se mi je zdel fuck, aj to en sellout moment, ne. Pa sem po roman prebral, ne. In moram reči, da meni osebno je dobesedno boljši kot prvi, ne. Mislim, boljši, to se zdaj tako grozno sliši, ampak me je mogoče še bolj zadev, no. Zato, ker po eni strani res pride do izraza Goranov avtorski geni, nisem mogel verjeti, da je on dejansko toliko v stiku z enim duhom tega, kar živi neka moja generacija. In s temi razvalinami, razbitinami, ostalinami tega, kar smo živeli. In je fenomenalen roman in se mi zdi, da je še bolj primeren za film, kot prvi del. Tako da jaz osebno čutim neko težnjo po temu, da bi vse nek, ko bi rekel, nek zaokrog, kot bi Dani Zajc rekel, zgodil, ne. Ampak to ni namen. Tako da jaz na primer čutim potrebo, da bi nekako se zgodil drugi film, ne, na primer. Benjamin je sicer od te vloge skočil še v številne druge like, filmske, predvsem pa gledališke. Je član zasedbe SNG Drama, česar se morda spomnite, ker je že bil gost Strašno hudih, ko sva govorili z igralcem Timonom Šturbejem, ali pa nedavno z režiserko Nino Rajić Kranjac, ki ga je v delu Markijada zasedla v vlogi Ferdija, Ribljanovega sina iz drugega zakona. In Benjamin je za svoje delo v gledališču prejel že več nagrad. Nazadnje Grand Prix Mire Trejlovič s kolegi, lani na festivalu Bitev za najboljšo uprizoritev. No, vse bolj pa eno od opaznejših vlog igra tudi na glasbenih odrih, v ospredju in v zaodrju. Je pevec in avtor besedil zasedbe Insan, pa Smrt boga in otrok, pa tudi besedil pevke Senide, izvajalke, ki si je dvorišče tudi kdaj pa kdaj izbrala za prizorišče snemanja, recimo za pesem Slađana. Zbog man boljiva sam svaku noć, dok bole za kato, šta doma sabrala krije, ki jo je izstrelila v višave. Ja, ne moram si pomagati, da si lahko takrat, ko pravimo, da je v svet odr, zamislimo, da je ploščat pred blokom s klopco, na kakršni za potrebe tega podcasta sedimo zdaj, za Benjamina precej pomemben odr. Lahko pa mu rečeva tudi kvart, za katerega vsaj, če gledaš odaleč, velja, da je kot ideja skupnostnega življenja že kar preživet. Če greste na lep sončen dan čez Fužine, boste vedeli, da so Fužine polne. Ogromno ljudi zuni. Ogromno tudi starejših ljudi, ki so tam bili, ko smo bili mi mlajši in še dan so. Jaz zdaj živim na Trnovem. Pod mojim blokom je skos slišati zvok. Skos slišati otroški smeh, igro. Mislim, zdaj lobi to nekako bi rekel analiziral skozi neke socialne aspekte, ampak ni čist res, da so vsi kvarti prazni. Kvečemu se mogoče neka, ko bi rekel, socialna struktura menja. A veš, če so v Šiški ponovadi bili po cestah mladi, neumeščeni ljudje, so danes mlade družine, ne? Ni čest res, da je prazno. Je pa res, da se socialna struktura mogoče malo menja. Da so vse ljudje, ki so včasih zauzemali ta prostor, pač umaknili nekam drugam. Ali v skladišče, v katerih delajo, ali v gledališče, v katerih delajo, ali pa pač jih ni več, ne, ni več med nami. Tako da pač, ni pač čist res, da je to prazno, se mi zdi, no. Ampak ja, veš, cena nepremičnin raste in s tem se menja tudi, ko bi rekel, obliče ljudi, ki te nepremičnine kupujejo. Kaj je Emir Hadžihafizbegović prišel v Ljubljano, na eno vajo, predno smo snemali Čefurje, pa to je bilo 10 let nazaj, ne. Kao, da ga tudi odpelje v ta kvart, v ta famozen kvart, v katerem se piše v tej knjigi. In je, ne vem, on pričakoval to, kar videva, naprimer, po Sarajevu, oziroma je videvo po Sarajevu, oziroma po teh nekih večjih mestih, kjer so te, ko bi rekel, socialne razlike mogoče še bolj evidentne. In ko je prišel v Fužine, je bil tako, kva je to? To je najlepša stvar na svetu, pač tukaj vse je zeleno, življe je ob reki, ljudje so nasmejani, vsi izgledajo srečni, pismo, razumeš, pač to ni to, kar je v knjigi, ne. Tako da se je tudi nekaj z neko časovnosti valjda zgodil, ne vem.
Je pa tudi, veš, se mi zdi ena, ko bi rekel, kulturna struktura tega mesta taka, da pač vsi ti kvarti so vse bolj spalno naseljeno. In tudi, če gledate dogajanje v centru, se mi zdi, da je pač vse bolj postaja neka kulisa, ne. Ta Airbnb je prezenter, ne, samo skozi ta stanovanja, ki so Airbnb, ampak skozi strukturo, ki ta Airbnb naseljuje. In naši turisti niso v večini mladi ljudje željni neke kulturne izkušnje. In tudi, če gledate pač ljudje, ki spijo po teh spalnih naseljih in po centru, niso ljudje, ki so željni kulturne izkušnje, ampak so željni spanja, a ne? In vstati ob 7 zjutraj in iti na Rožnik in spiti kavico ob Ljubljanici, ne? In iti supat. To smo mi, ne? Mi nismo Pariz. Fuck. Pet greva skupi van, pet greva skupi kam. Jaz pijan, ti pijana, tudi si pusi, pa še mi ustance. Če pod mojim blokom odprt lokal po 10, ga bom prijavil, ne? Bom bil tako, policija. Dost je, zdaj pa dost, odmevi so na TV-ju. Mislim, to tako funkcionira. Ti ne moreš iti nikamor več ven na pivo po določeni uri. Ne moreš. Meni se to zdi grozen. Se s tem izmikajo tudi prostori svobode, prostori, ki so pod stat umetniškemu delovanju? Jaz večkrat rečem, ne, da je pač boj za kulturo, boj za prostor kulture. Ne. In ja, tega prostora v tem mestu zmanjkuje. Ga zmanjkuje. In že 15 let hodim v iste klube, oziroma se tudi, naprimer, te število teh zmanjšuje, oziroma se menja njihova narava. In zato je odgovorna pač politika, oziroma, ja, neka oblast, vodstvo, whatever. Poskušaš jih valjda ustvarjati, pač bežiš od neke realnosti, ali kaj. Poskušaš izstopiti, pišeš, poješ, igraš, igram, whatever. Poskušam se nekako boriti s tem in za to, ne. Ne moram pa reči, da ni tako duhamorno. In je težko, ja. Mislim, zdi se mi, da je velikrat težko. Tudi če se zdi, da aha, ok, delam v drami, ne. Pa se kao da, ne. Sem tudi mogoče ni čistko, kot se zdi, se mi zdi včasih, no. Nina Rajić Kranjac je prav v pogovoru te težavne razmere predstavila v zanimivi in slikoviti prispodobi. Ja, rekla je, da se moramo zavedati, da so igralci, s katerimi dela kot nekakšni profesionalni košarkari lige NBA, ki igrajo v zanemarjeni dvorani na oguljenem parketu in mečejo žogo na koš brez mrežice. Ja, in naprimer, ta infrastrukturni pogoj je eden od ključnih pogojev, definitivno. Je pa tudi pogoj tega, ko bi rekel, vsebinskega izhodišča. Kaj je to, s čemer se ukvarjamo, oziroma s čemer se ukvarjamo? Kaj uprizarjamo? Kaj hočemo nagovarjati? O čem hočemo komunicirati? In na kakšen način se to misli? In čemu je to podrejeno, a ne? In zdaj ne bomo spet šli v to neko banalizacijo, ker pač vemo, da je vse podrejeno kapitalu, a ne? In gentrifikacija se dogaja ne samo na nivoju infrastrukture, ampak tudi na nivoju vsebin. In to je problem. In vendar je gledališče še vedno prostor, na katerega velja staviti, da ti bo pomagal pri osvobajanju lastnih idej tam nekje iza zaodarja možganov. Večkrat o tem razmišljam. Mislim, ne da sem si prišel na kraj, ampak nekako zmedeno je to malo. ne vem zares v tem smislu, ker jaz se na gimnaziji, naprimer, nisem upisal na noben drug faks. Jaz sem bil kar tako, jaz bom pač igravca, ne. Ker če sem igravca, lahko počnem vse. Tako se mi zdel. Ne vem pa, kaj bi zares počel. mislim, je zdel pa se pa lahko vsaj v temu izmojstrim, ali kaj. Zanimivo pa je, da jaz, naprimer, preden sem šel na AGRFT, ne vem, če sem bil dvakrat v gledališču, ne. Tako da,
Je to meni tudi včasih fascinantno, odkje sem to povlekel, se bolj pač lečem neke, ko bi rekel, vplive staršev, pa to, kar sem to večkrat že govoril, več, da moja mama ful brala, jaz sem ful rad bral, moj oče skozi gledal filme, jaz sem bil ful obseden s temi jugoslovanskimi filmi. Nekako sem v tem doživljal neko okno, no? Okno v svet, kot bi rekla Nina Rajić. Tako da se mi je zdel kar tako samoumevno, organsko, nisem pretirano takrat razmišljal o tem. Jaz sem bil tako, jaz grem pač na igro. S čimer domačih ni ravno presenitil? Ne vem, niti ne zares, tako so bili, ja, zmenem super, ja, kada mi je bilo to nekako že, mogoče je bilo mojima staršema bolj jasno kot meni, no. Veš, jaz sem načeloma bil vedno tak zelo odprt otrok, pa rad sem se družil, pa jaz sem edinc in sem skozi želel imeti tako brata, sestro in zato je bil tudi moj socialni krog že v kvartu nekako zelo velik in temeljit. Sem bil zelo navezan in sem še danes pač na svoje prijatelje. In mi veliko pomenijo pač in mi to pač, to je to, kar mi na nek način lajša življenje oziroma mi ga usmišlja, no. So se takrat drugi prostori, še preden je prestopil vrata gledališča, zdeli čisto preveč zaklenjeni? Mislim, jaz sem res celo svoje življenje imel velik problem z avtoriteto in so se mi vsi prostori zdeli zaprti. Nisem pa razmišljal tako, aha, če bom pa igralec, bom pa naletel na nekaj, kar je blazno odprtega. In se je moj spopad s problemom avtoritete samo še poglobil, se mi zdi, ko sem šel na igro. Zato, ker ko enkrat začneš študijem umetniškim, ali kako bi rekel, z nečim, kar zahteva avtorstvo, zahteva izraz, zahteva ukvarjanje s samim sabo, kar je po drugi strani tudi luksuz. Po eni strani, po drugi strani naletiš, se mi zdi, še na, kako bi rekel, večjo trdovratnost institucije, ne. In začneš v bistvu osveščati, jaz sem na akademiji se mi zdi začel osveščati ta problem. Pred tem se mi je pa zdelo enostavno, ko bi rekel, organsko, samoumevno celo na nek način. Nisem toliko razmišljal o, na primer, o estetiki, a pa o temu, kako bi na nek način nek izrazil. Niti ne vem, kaj je bila moja predstava takrat o tem, kaj igralec pomen biti. Ja, veš, meni se je to zdelo tako, aha, filmi, ali kva. Jaz bi kar v filmih igral, ne. Veš, teater se mi je zdel, kar se mi časih danes zdi opera, kaj tudi ne poznam tako dobro, premalo, kar bi jo moral poznati, na primer, ne. Nekaj kao čist, tretga, nekaj kar, ne. Pa v bistvu s časom gotoviš, kaj pomeni ta prisotnost živega telesa pred drugim živim telesom, ne. In kaj pomeni možnost performativnega dejanja in kaj pomeni možnost vplivati na osebo direktno. In potem se tukaj res razpre ta paleta teh vprašanj, ki se vežejo na to iskanje prostora, iskanje tega, kako najti prostor za gesto, za besedo, za misel, za občutek, atmosfero, karkoli. Ja. Tako da to se mi je kasneje začelo dogajati, se mi zdi tako res pač na faksu. No. Je pa tudi konstantna ta, veš, borba, se mi zdi, ena identitete moje, ki je tako, aha, skozi sem v nek način ta outsider, kao, pa tudi malo sam pol to generiram velikrat. Zdaj se mi zdi vedno manj, ker je veliko že nekih potrditev sprejetja prišlo iz okolja. Ampak je veš vedno to, aha, jaz sem on tamal, tam dosedan, glasen, agresiven, onka vam pada, onka pač je iz kvarta, ne. In potem se mi to zdel, kva, vi sploh nimate pojma, kva je life, pač. Ki pa je? Veš, mi smo bili na eni osnovni šoli Vide Pregarc, obožujem to svojo šolo, ki je zdaj prenovljena in sem ful vesel, da obstaja naprej, ker v eno trenutku je bilo res zelo malo učencev na tej šoli. Ampak, kaj veš, nas je bilo v 30-ih, je bilo 8 Slovencev, smo mi rekli, ne. Vsi ostali smo bili iz nekih mešanih zakonov okoli, teda, veš. In se je tako zdel, mi smo na svojem, ne. In pa se je konstantno klešal pač s tem skupnim sovražnikom, ki je kao nek domačin proti nama, ne. A veš to, da sem jaz hotel imeti slovenščino 5, ne, ker mi je ful dobro šla. Jaz sem vse knjige prebral, vse sem znal, hotel sem debatirati, komentirati, razmišljati na glas o tem. In se mi je dejal na stran, češ ne, ti ne boš imel 5, ti ne boš imel isto cene kot Matjaž. Tak način sem klešal, na primer. A veš, in pa sem je to nekako tudi poglabljal, se mi zdi. Pa tudi se mi zdi, da sem tudi sam to generiral, veš, kaj je to nekako, bi rekel, obrambni mehanizem, pa nekaj, kar mi nudi identiteto, veš, meni se je to zdela moja identiteta, ki je tudi kasneje razpadla, se mi zdi. Veš, razpadlo je, kot pač to celo okolje, pač teh prijateljev, ki so nekoč zrli skupi v oči tega sovražnika, potem pa
na nek način malo stopiš na stran tega sovražnika, prestopiš mogoče nek socialen razred, zamenjaš okolje, začneš drugače gledati na svet. Pa tudi to okolje v smislu tega enega socialnega kroga razpade iz takih in drugačnih razlogov. To socialno okolje iz kvarta se je v velik pogledih radikaliziralo, ker ni bilo opremljeno z orodjem, da bi se lahko spopadalo s svetom. Čutili so pa vedno, oziroma čutili smo vedno neko, ko bi rekel, podrejenost. In potem, ko čutiš to podrejenost v odnosu do sveta, do nekega ustaljenega okolja, če nisi opremljen z orodjem, da se znaš spopadati z njim, se radikaliziraš, to je tudi eden od obrambnih mehanizmov. In veliko mojih prijateljev se je radikaliziralo v velik smereh. Je zato igra tisto dobro pomagalo, ki se ga oprimaš, da se odrineš iz podrejenih položajev? Ključno, mislim, to je res luksuzno. Ukvarjati se z igro je res luksuz, velik luksuz. Zato, ker imaš res priložnost se ukvarjati sam sabo. Če si nekak dosleden oziroma, če te zanima ta aspekt igre, ki se mi pa zdi, da je nekak inherenten. In v bistvu gre za neko kopanje po enih vzorcih velikrat. Po nečem, kar gradi mene. Jaz ne vem, kaj zares gradi mene, jaz ne vem, kaj je moje sebstvo. Se pravi, mi smo velike probleme z identiteto, se mi zdi starejši, kot sem večji so. Ne? In to mi nudi biti v skladu z določenimi vzgibi. Ja. A pa najti neke vzvode v sebi. Ne vem pa, če me to kakorkoli osvobaja. Ne čutim na primer več tok tega determinizma, ali ko bi rekel tega, da me okolje označuje ali pa določa, aha, ti boš bad guy, ali pa ti boš vedno igral čefurja, ne. Zato sem tudi moral sam nekako poskrbeti, veš, veliko stvari, ali zavrniti, ali pa biti ko, ne bom tega igral, s tem to me ne zanima več, ali pa tukaj sem prišel do neke točke, ker vidim, da nimam kaj več ali odkriti ali ponuditi. Je pa res, da veš, eno institucionalno okolje, na primer pro drama, veš, naš sistem je tak, da mi nijamo vpliva na to, kaj bomo igrali. In popravic rečen, tudi ne vem, če bi ga rad imel. To je program narejen, ti imaš določen program. Mogoče pol, kaj si starejši igralec, igralka, ko imaš že za sabo določeno, ko bi rekel, čas, izkušnje, priznanje, ne vem kva vse, položaj tudi znotraj te hierarhije, potem najverjetneje lahko dodaš kaj k tej debati. Ne vem, če bi glih lahko rekel, da sem na primer s tem blazno zadovoljen. Pa ne, da se počutim kakorkoli odrinjenega, a pa kakorkoli nezadoščen, a pa da imam nek problem s tem, se mi zdi, da imam fenomenalne prilike v resnici. Ne me narobe razumeti, ampak jaz blazno veliko gledam fuzbala, ne. In sem s fuzbolom zelo tako, ko bi rekel, tudi teoretično obsedena, ne, veliko berem nekih člankov, zanimajo taktika, strategija, igre in tako naprej. Veš, in v športu se, na primer, vzgoji enega ansambla, ekipe, posveča zelo veliko časa, pa zelo velika pozornost, ne, veliko ene energije gre v to smer, valjda, ker so to tudi klubi, ki generirajo veliko denarja. Ampak mogoče pogrešamo več enega premisleka, na primer, kar se tega tiče. Pa se pravim, ne gre za to, da sem jaz določen, pa da ne gre nekaj konkretno, govorim za o konkretnih situacijah po ljudeh, ampak generalno se mi zdi, da ima tako z nekim zamahom to delano. Ne. Medtem, ko pa gre za neko gradnjo kolektiva, pa za neko gradnjo nečesa, kaj, aha, kam mi usmerjamo to stvar, kam peljemo to stvar, kako sploh funkcionira ena gledališka hiša, kaj hočemo od ansambla, kaj mi nosimo. A viš, v odnosu, v kakšnem odnosu se postavljamo do sveta, ne. In tudi, kako bi ga ped za pedjo lahko premaknil, kaj v njem spremenil? Ne vem, kako jaz, mene ful zanima, kako se bo to vse odvil. A bom jaz doživel vse to, do kjere točke bom, ne vem, a bom spoh del tega, bom ostal v tem, ne vem. Nijem pojma, jaz nijem odgovora na to. Me pa zelo zanima. Ker je pač ja, te stvari so tako trdovratne. In a veš, vse to se dogaja od pač najbolj tega trivialno političnega do takih sfer, pač institucionalnih, pač. Ene stvari se mi zdi, da ja, so na nek način dobro zastavljene, pač treba bi bilo malo premakniti in pač je tudi na neki na nas, pač. Do neke točke se pač moramo tudi mi premakniti in gojiti nek občutek ene kolektivnosti, ker v kolektivu je nek odgovor. E,
ne zgolj v neki individualni ambiciji, logiki napredka, v katerem sem sfokusiran samo na se. Ja, itak, zakaj pa ne, lahko pa tudi samo bogati me, ne. Kaj me briga, na konc koncu, lahko tudi to moj odgovor. Pač fuck off, ne da se mi s tem ukvarjati, grem, zaslužim milijon denarja in pač uživo na Maldivih, razumeš, zakaj pa tudi ne, to je na nek način legitimno v tem sistemu, v katerega sem bil, ko bi rekel, zgojen oziroma mi je zapuščen, prepuščen, tako da tudi tega ne moram obsojati, veš kaj mislim. Ne vem pa kaj zares, ko bi ti rekel en, tako, da bi zarekel udaril po mizi pa rekel, to je odgovor, dajmo to tako narediti. Se to je kompleksna stvar, je pa se mi zdi vedno v neki kolektivnosti odgovor. No. Se pa v iskanju odgovorov ponudi eden, ki je pri Benjaminu začel dobivati jasnejše obrise, ko je vstopil v glasbo. Najprej v zasedbo Smrt Boga in otrok. Ki so mene kupili s komadom, ki ga poslušamo tudi v tom podcastu, recimo Skupi ven. Mene pa s Psihonautom. List, psihonaut, črni blisk, fuck boy, idealist. Mi smo prokleti, prokleti. Aha, čakaj, znan zvok. Torej čas za ekonomsko propagandno sporočilo. Tokrat želiva vašo pozornost usmeriti na zadnji Erbeletrinin podcast Območje lagodja. Posneli sva ga s filozofinjo in predavateljico Jelo Krečič. Govorili pa smo o kriminalnem romanu Tane French, The Likeness. Ta knjiga me je privlekla po eni strani zato, ker se mi je izjemno dobro napisala, skratka kot literatura, je sijajna. Hkrati pa ima to redko sposobnost, da bralca v trenutku priklene nase in ga ne spusti iz rok, dokler pač ne konča z njo. Kaj se zgodi, ko detektivka raziskuje umor dekleta, ki je bila njena dvojnica? Detektivka ji sledi morilca? Prisluhnite podcastu na rbeletrina.com. Ja, in smo nazaj iz ekonomsko-propagandnega sporočila, nazaj k Benjaminu in zasedbi Smrt Boga in otrok. Mi smo res frendi, no. A veš, frendi smo, družimo se že zelo dolg časa in tudi dolg časa smo rabili, v bistvu, da smo začeli delati musko, kar je kar čuden. Ljubljana je Berlin, Ljubljana je Berlin. Ampak ja, gre za neko, za neko interno spopadanje s svetom. Veš, po eni strani je vedno odgovor v nekem humorju, se mi zdi, tudi vedno se pojavil odgovor v nekem pospeševanju, pospeševanju ene brezizhodne situacije, tudi mogoče v iskanju nekih absurdnih prijemov. Pač ja, gre za neko iskanje, no. In označevanje in tudi na nek način samo analizo, ali kaj, pa analizo enega specifičnega kolektivnega kolesa v prostoru in času, ne. Vid pa jaz sva sošolca z gimnazije, Juca je bila 2 leti za nama na gimnaziji, Filip, ki je z nami sobo, je best friend od Vida iz otroštva, ki je mej živel v Sarajevu, pa se potem vrnil in smo se začeli dodatno družiti. Frankla sem jaz tudi že poznal na gimnaziji, ker sem ful hodil na impro, on je že skozi v impro, čeprav bi on na Šubički. In pač ta naš krog itak se malo tako šir, Nate Zupan, ki je na sošolci, je pogosto z nami v studiju, Dino Nuhanović, ki je bil moj best friend na gimnaziji, ima studio do nas in dostkrat sodeluje z nami in on ima ona da ima ta svoj duo, oziroma s Kacafuro, ki dela tudi Senido, imajo Atlas Erotika in Miha je pa iz Most, moj friend, mi smo tako neka prepletena družba. In pač nekak je ratel tako v enem momentu, da so s Franklom začela nekaj pisati pa se zajebavati in paralelno s tem je tudi Vid začel producirati in rolati musko skupaj s Filipom pa Dinotom in potem se je počasi ta studio v Cvetličarni vzpostavil in potem smo počasi začeli to nekako tako skozi druženje, no. To je res druženje, to je neka, ko bi rekel, kvalitetno preživljanje časa, no. Ljubljana je Berlin, Ljubljana je Berlin, Ljubljana je Berlin.
Mimo grede, ne vidim razloga, zakaj ne bi iz rokava potegnili zdaj še Vida Greganoviča, da nas pusti še v čas, ko ju je nekaj potegnilo skupaj. Mislim, zato je, hvala mu, poskrbel slovenski šolski sistem v bistvu. Ker so se mi dva znajdla v istem razredu v gimnaziji. In to je bil začetek tega bo zdaj zastrašujoče blizu 20. letom druženja smo posledično. Ampak ja, gimnazija Poljane je nekak začetek tega v istem razredu, sva bila od tam dalje pa čist, kako bi rekel, neko prijateljstvo, ki je iz tega nastalo. No. In v razredu in potem še naprej. Govorimo pa o prijateljstvu, ki bi, če bi ga lahko opredelili z glasbeno podlago, najlepše opisali kot... Taken etno-tehno, folk-tehno. Nekaj dost konfliktenega na nek prvi pogled, kar se pa v bistvu razvije v neko zelo nadgrajeno osebino. No, kar pa pač valjda mora biti tudi kaotična, eklektična, pa vsaj v neki meri sama sebi namenno. Brez tega ne obstajamo. Mi temu rečemo danes, ne vem, mi smo se najdeli neko besedno zvezo v smislu ljubeče okolje. Ki je tudi dober prostor za nekakšno opazovanje z udeležbo. In s tem fantastična odskočna točka za premislek, zakaj je Benjamin strašno hud? Mislim, jaz bi res začel s tem, da mogoče tis, kar pri njemu najbolj občudujem, pa kar ga res se vsaj meni zdi dela posebnega količina kreativnosti, ki je sposoben imeti v sebi, pa tudi na en zelo produktiven način skomunicirati in ali utelesiti v prostoru. In to velja in pač za njegovo glasbeno dejstvovanje in v smislu glasbe same in besedila. Pa potem seveda teatra, vsega, kar počne znotri tega medija in v bistvu svojega poklica. Tekstopisje je tukaj spet čist ločeno, nekako se mi zdi. Mislim, predvsem ta raznovrstnost pa sposobnost ukvarjanja z zelo raznolikimi oblikami umetnosti na skerljivi uspešen način. Kaj pa, ko se mu kako strašno hudo zatakne? Mislim, on pogosto se mi zdi, da mogoče ignorira probleme, v smislu, če obstaja neki izziv, se zelo aktivno spopada s tem, da tega izziva dobesedno ne bi bilo. Zdaj, to se seveda tudi spreminja čez leta, tako da zelo težko govorim na isti način o njem iz 2005-2006, kakor danes. Danes gre predvsem za eno zelo lucidno pa odraslo osebo, ko do tega pride, se mi zdi. Predvsem je ekstremno trmastno, da ne bo izpadlo, da ga hvalim na vsakem koraku, ker ga tudi z vso dušo sovražim pogosto. Ampak ja, ekstremno trmast je nagnjen k ignoriranju težav, kar ga dela v bistvu spet, ne, dost produktivnega. To je dost frustrirajoče pred tem človeku. Tako da ja, predvsem, če si nekaj zamisli, če hoče nekaj udejaniti, če se mu nekaj zdi smiselno, mislim, da je čist vse en, kaj ima kdorkoli okrog njega zareči na to temo. On bo pač to nekako naredil. Tudi če mi nočemo, bomo pa v postopku zvedeli, da hočemo. Pogosto. Vsekakor pa je glasba pomembno, celo ključno lepilo njihovega skupnega življenja. Glasbe ne bi bilo, še posebej v kontekstu sebo, in to velja za vsazga od nas, se mi zdi, brez tega prijateljstva. To je nekak začetnik tega, driver vsebine, driver želje po nekem raziskovanju. Tako da mi, če nismo frendi, težko obstajamo, se mi zdi. In dokler je glasba, pomeni, da nam kar gre tudi ta friend del. Hvala, Vidu. In ne pa odstopava besedo spet Benjaminu, da še podrobneje pojasni, kakšne glasbene Poljane radi raziskujejo. Vsi zelo intenzivno se mi zdi, smo zaznamovani z muziko. No. A veš, jaz vem, da jaz pa Dino Nuhanovič, ki ga skozi omenjam, so bila res tako, ko bi rekel, piflarja repa na gimnaziji. Mi je se res tako, ko bi rekel, religiozno preučevala repa. Ne.
pa je pa tukaj ful še enih drugih zvrsti pa primesi, ki so nekako plivali na nas, a veš, jaz ne moram im tega, da je mene ful zaznamoval turbo folk balkanski, pa COXU New Wave pač balkanski, ne, ki se meni zdel kot mladem človeku popolnoma izenačen s turbo folkom, ne. Čeprav to, kar sem enkrat rekel na glas v Beogradu, je nekaj blasfemičnega, na primer, veš. Ampak nam, tukaj se je to zdaj tako, to je vse isti džira, ne. Ali je južni veter, ali je pa pač EKV, razumeš. Je pa tudi dejstvo, da pol, ko smo mi začeli nekako to, ko bi rekel, usmerjati to nekaj bolj konkretnega, se je glih začel ta novi val v rap glasbi, ki je kasneje postal znan kot trapa, ne. In to se je glih takrat 20 nekje naprej začel pojavljati v nekem bolj, kako bi rekel, mainstream okolju. A zdaj, ko že vemo, da Benjamin rad obrne vsak kamen, ko ga nekaj močno zanima, ni presenetljivo, da si odprl še eno pot za raziskovanje, ko je soustvaril še zasedbo Insan. Mi smo se pa na akademiji najdel, ker nas je zanimalo v bistvu razvijanje neke izraznosti v neke, ko bi rekel, druge smeri. Mi je tudi v tem smislu, ne bom rekel, neambiciozen band, ampak band, ki je zelo, zelo, zelo usmerjen v razvijanje izraza in v konstantno prav iskanje vsebine. Pri sebo se mi zdi, da gre bolj za neko, ko bi rekel, ne glih refleksivnost, ampak niti ne neko reakcijo, ampak je družbeno zelo bolj, je ta feedback hitrejši v nas, ne? Nekako odjekne. Pri Insanih je pa tako, gre pa za razvoj ene misli, a pa za razvoj enega občutka, pa za neko opazovanje enega vrenja, ali pa za za eksperiment. Kaj pa pri Senidi, s katero sodeluje kot avtor besedil in kjer je postavljen v to pozicijo, da ustvarja za nekoga drugega, da se pač mora preobleči, v tem primeru v njeno kožo, da bo zvenela prepričljivo? Juri Zrnec, ne, moj kolega od Rami, se skozi zgraža, ko mene nekdo označi za glasbenika. Tako, te nisi glasbenik, nisi muzičar, ne, kar je vresen. Veš, moje inherentno razmišljanje ni glasbeno, ampak je, mene dejansko zanima igra. Mene zanima igra v vseh aspektih. Sam, da so izraznosti oziroma mogoče medije, ali pa ta okna, pa ta polja malo drugačna. In me zanima neka aplikacija znotri drugega medija, ali pa enega drugega okolja, ali pa neke druge znakovnosti. In tudi veliko se ukvarjam s pisanjem generalno, nasploh, ne samo v smislu glasbe. In pri Senidi gre pač za nekaj, kar je včasih zastrašujoče blizu v igri. Ker pri njej res je treba vedeti, da ona res fenomenalen vokal. Pač ona, ne samo vokal v smislu neke sposobnosti, ampak v smislu enega prav lovljenja enih emocionalnih sfer ali pa emocionalnih trenutkov, atmosfer celo ali pa sentimentov. A veš, delo z njo je pa pol v bistvu tako, aha, kako dati temu obraza, ne. A veš, kaj je konkretnost neke njene emocije ali pa nečesa, kar skozi njen glas prihaja, ne. Kar je velikrat podobno kot pač pri odrskem delovanju, ne. Ker gre velikrat za niz enih notranjih zaznav in za uobličenje tega, se pravi, kako to plastično obdelati, ne. Pri njej imam prav tako velikrat eno veliko šanso se pač ukvarjati tudi ne sem s poetičnostjo, ampak prav s poezijo, ne. Ker pač mi blazno zanima tudi pisanje pač in pisana beseda, čeprav je v tem smislu uporabljena kot lirika, ne, se pravi kot nekaj, kar je zapeto, odpeto. Tako da gre pri Senidi za en tak tudi zelo ekskluziven prostor, ne? Ker je tako, hkrati mi ful dovoljuje, obenem me pa blazno omejuje, no. In to je zelo tipično za igro, ne, ko bi vam rekel, pač igro vedno omejujejo pravila, ne.
ti moraš na neka določena pravila pristati, da bi jih lahko kršil. In to je to, kar je tam zanimivo, ker pač je nekaj popolnoma izven mene. Jaz ne vem, če bi se nido poslušal drugače, če ne bi poznal. Ne vem, a veš, ni nekaj, kar je meni tako inherentno. Pač poznamo se odprej, absolutno me je pač blazno povleklo noter in se mi zdi, da mi je dopuščeno nek svoj svet tudi temu dodati, v tem smislu, da pač nekako respondira tudi z mano. Se pravi, če ima gledališče kot institucija svoje sistemske težave in tudi zaradi tega, ker ni prostore za povsem svobodno uresničevanje zamisli, lahko rečemo, da ustvarjanje glasbe in besedil te omejitve sprostijo. Jaz nisem pevec, a veš, jaz nisem glasbenik, meni so jasne osnove, jaz sem mi že v glasbi narejeno, ampak moje inherentno mišljenje ne pripada glasbi. Me pa glasba fascinira kot orodje, pa kot en svet. Ne. In me blazno vleče in se mi zdi, da se znajdem znotraj tega sveta. Ne. Ko pa mu zapaše, da si oddahne čisto od vsega, potem pa? Jaz se ful rad družim z ljudmi. Meni to ful veliko pomen. Rad sem pa tudi sam. Ironično. A veš, to je tudi moto, da sem edinc, se mi zdi. In pol velik tega zapošljevanja samim sabo, pa z iskanjem izraza, pa a veš, vedno je tudi to, kako najti izraz, neko razpucavanje samim sabo, ne, se mi zdi. To je čas, ko sem sam, ne. In potem je tudi tako, tudi ko sem sam, si včasih moram od tega mogoče neko razliko narediti, pa grem ful krat na sprehod, ful grem rad na sprehod. Ful rad hodim na sprehode. ja, blazno rad se pa tudi družim, no. Res. Ogromno časa preživim s prijatelji, s punco, starši se rad družim. Z ljudmi, ki mi nekako pomenijo, no. V tem smislu tudi nama veliko pomeni, da si je Benjamin vzel čas z našo klopco v kvartu in da je k nam prisedel tudi Vid. Ne moreva pa mimo tega, da se ne bi zahvalili vsaj zasedbi SBO za njihovo delo, ki ga sidrava v podlago, oni pa ga, kakor nama je prišepnil Benjamin, razvijajo dalje. Še se jih bo slišalo. Nas pa tudi spet kmalu. Strašno hudi skačejo v kopalke. Ja, in mogoče tudi čez obroč. Če se pravočasno natrenirava. Bova videli. Za zdaj pa naj se zahvaliva še Mateju Povšetu, Mašonkama, Petri in Maši. Ob tej priložnosti pa omenjava še enega člana njihovega kolektiva, Jana, ki snuje oblikovno podobo SBO in je malce kriv, da so SBO z nami. Seveda tudi hvala Zvezdani Novakovič, katere glasba nas je spremljala v tej sezoni. Hvala pa tudi vam, ki zastavljate lepo besedo za podcast in ga tudi delite dalje v širjave tega dela virtualnega sveta. Kar delajte to še naprej, ful navijava. Naj se dober glas v strašno hudih ljudeh širi. Ja, oglaste se še kaj. Strašno hudi so doma na www.strasnohudi.si, na hejafnastrasnohudi, pa nam lahko pišete ali pa tudi na družbenih omrežjih nas poiščete. Budite lepo. Čau, čau. Čau, čau.